Dobro večer, spoštovane gospe, dobro večer, spoštovani gospodje, družina Glazer, dobro večer, članice in člani kluba prijateljev Univerzitetne knjižnice Maribor, slavnostni govornik Borut Gombač, dobrodošli na osrednjem dogodku ob slovenskem kulturnem prazniku, ki ga Univerzitetna knjižnica Maribor časti z otvoritvijo dragocene zasebne Glazerjeve knjižnice in z otvoritvijo dveh razstav. Z razstavo včasih zasebno, iz osebne zapuščine Janka Glazerja in s pregledno razstavo del Bogdana Borčiča. 2. februarja 1975 je v večna lovišča prišel duh Janka Glazerja. In tako v februarju obeležujemo spomin na profesorja, knjižničarja in dolgoletnega ravnatelja tedanje študijske knjižnice, Janka Glazerja. Pridobivanje osebnih zapuščin je stalnica Univerzitetne knjižnice Maribor, saj vsako leto dobijo svoje mesto v njej številne nove zapuščine. Z današnjim odprtjem Glazerjeve knjižnice se v knjižnem razstavišču že tretjič zapored predstavlja gradivo iz cikla včasih zasebno iz osebnih zapuščin. Razstava je v celoti posvečena Janku Glazerju. Z rokopisom že doslej hranjenim v rokopisni zbirki Univerzitetne knjižnice Maribor in skrbnim izborom iz na novo pridobljenega gradiva. Avtorica razstave je doktorica Vlasta Stavbar in spoštovani zbrani, ker je bilo v to delo vloženo veliko truda. Lepo prosim za en aplavz, poklon gospe Stavbar. Predstavljene so zaokrožene rokopisne enote v rokopisni zbirki, ki so postale njen del že v času, ko je Janko Glazer urejal rokopisno zbirko knjižnice. Enote, ki jih je knjižnica pridobila po Glazerjevi smrti in so uvrščene v tretji zvezek kataloga rokopisov. Na ogled pa je tudi del Glazerjevega rokopisnega gradiva, ki ga je knjižnica pridobila z nakupom pred nekaj leti. To so dopisnice iz obdobja druge svetovne vojne, ko je bila Glazerjeva družina izgnana v Srbijo in so številni korespondenti ohranjali stik z družino. Tretji sklop predstavlja vpogled v Glazerjevo rokopisno zapuščino, ki je bila podarjena leta 2018 Univerzitetni knjižnici Maribor, skupaj z Glazerjevo knjižnico in bo v naslednjih letih tudi ustrezno strokovno obdelana. Iz Ruš, kjer je Janko Glazer z družino domoval, pa prihaja tudi vsestranski ustvarjalec, glasbenik, producent, tudi sam pesnik, Peter Andrej, z uglasbeno in legendarno Glazerjevo pesmijo Cipruš, Peter Andrej. Thank you.
Nocoj na ogled javnosti predajamo tudi pregledno razstavo del Bogdana Borčiča, ki nedvomno spada med tiste slovenske likovne umetnike, ki so svojim opusom pomembno doprinesli graditvi likovne umetnosti 20. stoletja pri nas. Grafični opus Bogdana Borčiča, ki ga je avtor vestno in sistematično zbiral, je pred leti doniral galeriji Božidar Jakac v Kostanjevici na Krki, kjer so uredili tudi študijsko naravnan grafični kabinet Bogdana Borčiča. V njem hranijo več kot 1400 umetnikovih grafičnih del. V razstavišču za mano spoštovane in spoštovane so na ogled postavljena izbrana dela. Zdaj pa pozdravnemu nagovoru vabim ravnateljico Univerzitetne knjižnice Maribor, doktorico Zdenko Petrmanec. Izvolite. Spoštovani ljubitelji knjig in knjižnic, kulture in umetnosti, dragi prijatelji in gostje. Dovolite mi, da izrečem toplo dobrodošlico profesorici Alenki Glazer in družinskim članom štirih generacij Glazerjevih. Direktorju Dravskih elektrarn Maribor gospodu Andreju Tumpeju in vodji za komunikacije Dravskih elektrarn gospe Majdi Šilih, gospodu Marko Novaku, direktorju skupine Optima, predsedniku kluba prijateljev Univerzitetne knjižnice Maribor Andreju Brvarju, slikarjevi soprogi gospe Idi Borčič, direktorju galerije Božidar Jakac iz Kostanjevice na Krki gospodu Goranju Milovanoviču in kustodinji razstave, seveda pa vsem vam, ki ste si danes vzeli čas in ste ob praznovanju z nami. Če nam je lansko leto, 16. novembra, prineslo odlok o razglasitvi Maistrove knjižnice za kulturni spomenik državnega pomena, nam letošnje prinaša drugo osebno knjižnico dolgoletnega ravnatelja nekdanje študijske knjižnice, predhodnice današnje univerzitetne knjižnice. Prav Glazer je bil v 50. letih prejšnjega stoletja na čelu pobudnikov te razglasitve, žal takrat neuspešno. Poznamo ga kot pesnika, literarnega in kulturnega zgodovinarja, kritika, prevajalca, predvsem pa kot osrednjo osebnost mariborskega knjižničarstva, katerega delo je kasneje nadaljeval dr. Bruno Hartmann.
Ta v zborniku ob 90-letni knjižnice članku Janko Glazer Zgled slovenskega knjižničarja zapiše, citiram: "Za knjižničarja ni mogoče reči, da se za svoj poklic odloči zavestno in kar od malega, kakor se nekateri vnamejo denimo za učitelja, zdravnika, glasbenika ali igralca. Za knjižničarja se ljudje odločajo v zrelejših letih, ko se jim nabere že nekaj znanja, ko o knjigah in njihovi funkciji ter uporabnikih knjižnice že kaj vedo, običajno pa jim med knjižničarje privede splet na ključi." Konec citata. Knjigam je Glazer zapisan vse življenje. Ob svojem poklicnem knjižničarskem delu je knjige zbiral, urejal in varoval tudi v svoji bogati osebni knjižnici. Od upokojitve leta 1959 pa do smrti leta 1975 je bil v knjižnici honorarno vodja rokopisnega oddelka in znanstveni sodelavec, torej je dobro poznal njeno poslanstvo ohranjanja raznolike pisne kulturne dediščine. Leta 1974 je svoje delo zaključil z veliko razstavo rokopisov, drugi del je prišel v knjižnico po njegovi smrti v sklopu drugih zapuščin, najobsežnejši korpus pa s selitvijo osebne knjižnice leta 2018. Univerzitetna knjižnica predstavlja že po svojem nazivu predvsem podporo izobraževalni in raziskovalni dejavnosti ter umetniškemu izražanju. Sledi razvojnim trendom univerzitetnih knjižnic po svetu in se prilagaja spremembam, ki jih od nas pričakujejo naši večinski uporabniki, študenti in profesori Univerze v Mariboru. Prilagaja prostore, usmerja se v pretežno nabavo elektronskih knjig, delovne procese in informacijske poti podpira s sodobno IKT tehnologijo, skrbi za številne dogodke in se hkrati ubada tudi s težavami, tako značilnimi za današnji čas. Kako prepričati odločevalce o dolgoročni koristnosti knjižničarske dejavnosti na vrednostni lestvici med zdravjem, socialo, izobraževanjem, preživetjem, kulturo in delovanjem knjižnic? Zakaj Slovenci ne kupujemo več knjig? Zakaj manj beremo? Knjižnice pa vendarle ne beležimo manjše izposoje. Naši študenti so v anketi povedali, da jim obisk knjižnice pomeni od 10 do 50 evrov mesečnega prihranka. Univerzitetna knjižnica pa je v slovenskem knjižničnem prostoru edinstvena še zaradi ostalih dveh vlog, arhivske in domoznanske. Opravlja jih že od svoje ustanovitve pred 116 leti. Glazer je obema posvečal posebno pozornost. Zavzemal se je za njun znanstveni značaj, o čemer pričajo številni dokumentarni zapisi. Pesnikova hči, profesorica Alenka Glazer, se je po dolgih letih preučevanja, urejanja in izdajanja očetove pisne zapuščine odločila, da je čas za predajo ustanovi, ki je bil oče profesionalno zapisan preko 45 let. Z darovanim gradivom nas v naslednjih dveh letih zavezuje k skrbnemu ravnanju z njim, k njegovemu popisu, urejanju, hranjenju in omogočanju dostopa za študij in raziskovanje. Našli smo primeren prostor, ki se nahaja v osrednjem knjižničnem predelu. Skozi steklo vabi v Glazerjev svet in spodbuja k branju. Ne bo le nemi in zaščiten kulturni spomenik, marveč bo zaživel kot kreativni prostor ali kot prostor za izmenjavo mnenj in idej. Da smo ga po izgledu čim bolj približali prvotni postavitvi, smo nagovorili naše zveste donatorje. Kot pred 5 leti za Maistrovo knjižnico, so se tudi tokrat prijazno odzvali naši prošnji Dravske elektrarne Maribor, Pošta Slovenije, gospod Marko Novak in člani kluba prijateljev Univerzitetne knjižnice s svojimi prispevki. Vsem vam, spoštovani donatorji, ki ste omogočili preureditev študijskega prostora v knjižnico,
se v imenu njenih uporabnikov in mojih kolegov knjižničarjev iskreno zahvaljujemo. Največja zahvala za zaupanje pa gre seveda Glazerjevi družini, gospe Alenki in profesorju dr. Damjanu Zazuli, pesnikovemu vnuku, s katerim sva si od avgusta 2018 redno dopisovala in usklajevala prenos donacije. Zahvala pa gre kot vedno tudi mojim sodelavcem, ki so zaznali dragocenost vsebine tega posvečenega domovanja knjig, jih spoštljivo odbirali, očistili in jih postavili na police. Čaka nas še na tisoče listov njegove osebne korespondence, ki bo odstrla marsikatero zanimivost Glazerjeve osebnosti, intelekta in njegovega časa. Čakali bodo na natančno in vztrajno popisovalko, skrbnico naše rokopisne zbirke dr. Vlasto Stavbar. Današnji dan bo v kroniko Univerzitetne knjižnice zapisan kot pomemben. Počaščena sem zaradi vašega številnega obiska, zaradi vaše podpore in priznavanja pomena, ki ga Univerzitetna knjižnica upravičeno nosi že vrsto let. Želim vam lep prazničen večer ob uglasbitvah Glazerjevih pesmi, ob njegovih zapisanih mislih in ob umetniškem izražanju Glazerjevega sodobnika in prav tako Prešernovega nagrajenca Bogdana Borčiča. Že v juniju pa vas vabim na novo razkritje zapuščine mariborskega fotografa Boga Čerina, ki smo jo prav tako hvaležno sprejeli v našo oskrbo. Prijeten večer! Janka Glazerja in Boruta Gombača povezuje marsikaj v Univerzitetni knjižnici Maribor, tudi posvečenost besedi, pesništvu, knjigam. Literarni ustvarjalec, pesnik, avtor radijskih iger, proznih del, pravljic in še, je znan obraz in avtor, ne le ljubiteljic in ljubiteljev izjemne sodobne pesniške besede, ampak tudi knjižničar v Univerzitetni knjižnici Maribor. In ta večer slavnostni govornik večera, Borut Gombač. Ko se kakšen poletni dan znajdem na ribniškem pohorju z usti polnimi brusnic ali borovnic, in se kot po nenapisanem pravilu odpravim k jezercu za jezerskim vrhom, se zmeraj ostavim v leseni tabli, na kateri je natisnena pesem Janka Glazerja Motiv s pohorja. Čeprav znam pesem že skoraj na pamet, se jo vsakič znova pustim hvaležno zapeljati. Gre za krajšo impresijo, ki jo kot mnoge Glazerjeve pesmi krasi prav posebna zvočnost, ritem in vonj po pohorju, občudovanem, ne pa tudi idealizirane. Pesem se konča s preprostim, a zelo povednim verzom. Dolgo stal bi tu in zbiral misli, svoje bi v samoti. Vse, kar pesem pesnika Pohorja pripelje do zaključnega verza, je pravzaprav na nek način že zapisala narava sama. Znati tako tankočutno posluhniti določeni pokrajini in spregovoriti z njenim jezikom je seveda mojstrstvo. Zaključek pesmi na nek način skrivnostni svet pohorskih plan, borovcev, šote in temno okih jezerc pozdigne v prostor tihe sakralnosti in posvečenosti. Prostor, ki človeku omogoča, da se brez takšnih ali drugačnih zunanjih pritiskov v miru sooči s samim sabo, da uredi misli, zbeganja od nepregledne množice vsakdanjih vizualnih, formalnih, pa tudi bolj ali manj plitkih pomenskih atrakcij in da v glavi najde nove poti, ki jih je paniki vsakdana morda spregledal spodaj v dolini, v tistem nevrotičnem vrvežu borbe za kruh, v večnem prerivanju, dokazovanju svojega prav in drugega narobe.
Seveda pa človeku te majhne, pa še kako dobrodošle trenutke kontemplacije, ki mu jih ponujata poezija in določena pokrajina, ni treba iskati zgolj na največkrat odmaknenih in, kolikor je to danes sploh še mogoče, samotnih krajih. Pesmi so natisnjene v knjigah in knjige so doma tudi v knjižnicah. Je torej tudi knjižica lahko prostor, ki ga literatura na svoj vsakokraten in raznovrsten način povzdiguje na raven tihe sakralnosti, posvečenosti, samopremisleka. Lahko. Čeprav se zdi, da grejo knjižičarski trendi veliko krat prav nasprotno smer. Kaj drugega bi sploh lahko bila največja prednost knjig pred drugimi mediji, če ne ravno to, da si zanje in zaradi njih vzameš čas? Ne le za samopremislek, za tiha predajena poetičnosti oziroma takšni ali drugačni literarni ekspresivnosti, domišljiji, humorju in drugim branim užitkom. Ampak tudi zato, da s pomočjo zapisanega prepoznaš ogrodje, da preočiš okostje, ozadje, vzgibe, zgodovino in možne prihodnosti. Ne le družbe in posameznika, ampak tudi takšnega in drugačnega materialnega pojava ali pojma, ki te hočeš nočeš spremlja v življenju. In ne nazadnje, da prepoznaš povezave tudi med navidez s nepovezanimi stvarmi, da se naučiš komunicirati tudi z najbolj nedostopnimi sogovorniki. Toda, a ni vse to naloga tudi drugih umetniških zvrsti in kulture nasploh? Res je. Toda treba biti previden in predvsem širok, odprt. Umetnost, katerakoli že, ni le nekaj nad, nekaj eterično leporečnega, nekaj transcendentno neoprijemljivega. Lahko je tudi neposreden in zelo učinkovit angažma, upor, ušiljena konica, puščice, ki kaže na nepravilnosti v družbi. Na drugi strani pa mora zmeraj ohranjati tudi svoja nenamenska polja, polja svobode. Polja, ko lahko rečeš, ta pesem, ta slika ali ta skladba noče povedati nečesar bistvenega. Nečesar nas noče naučiti, ampak samo je. Je kot igra, kot čista sanjarija, kot dih. Ključa reda namreč lahko ostane oprožna, prilagodljiva in človeško topla, le z občasnim vdihavanjem nereda. Prav knjižice s svojim sistematično shranjevanim gradivom so simbolnosti čišče enega in drugega. Ob vse bolj namenskem naročenju knjižičnega gradiva, ob vse bolj daj-dam izmenjave informacij med knjižičari in uporabniki, ob brskanju po tekstu z okazom find, a najdi, se še vedno najdejo knjige, ki jim zaradi svoje neoljubljivosti ali interdisciplinarne širine skoraj nemogoče povsem natančno določiti mesto znotraj univerzalnega decimalnega sistema. Čeprav so takšne knjige na eni strani nočna mora knjižičarjev, pa so hkrati še kako dobrodošle. V sebi namreč nosijo klicene reda. Na srečo pa jih ne nosijo le knjige, ampak tudi njihovi bralci, tisti, ki tudi še dan danes fizično brskajo po policah. Bralci, ki ob sistemu, katerega so tako ali drugače vključeni, pa naj bo to določen študijski program ali poklicno usposabljanje, ob naslovu iskanje knjige skoraj naključno najdejo še kakšno, ki je zunaj njihovega naprej začrtanega načrta. In tudi to je tisti dobrodošli kanček nereda, ki red oziroma določen sistem dela bolj prožen, življenjski in ki pravzaprav sploh omogoča korak naprej. V kaosu neštetih možnostih so tudi tiste, ki tvorijo nove smeri, nove organizacije in organizme. Pri tem nikako ne gre za slavljanje nereda, za željo vzpostavljanja anarhije. Iz zgodovine je znano, kaj lahko le ta povzroči. Pa ne le iz zgodovine. Tudi iz današnjih medmrežnih časov, ko se kultura družbenega linča, elektronskega kamenjanja velikokrat primitivno in objestno postavlja med nadredom, nad pravom. Da pa kaos ne rodi le novega kaosa, morajo biti vzpostavljeni določeni zonalni pogoji. Ob materialnih in z njimi največkrat povezanimi finančnimi so to tudi nematerialni, temelječi na vrednotah humanizma, kot so sprejemanje drugačnosti, odprtost do novega, zaupanje, strpnost. Se razume, red varuje pred anarhijo. Toda tudi kanček anarhije varuje red pred okostenelostjo. Treba ga je znati prepoznati. Treba je najti mero in nekaj tistega, kar se razlije čez.
V šoli sem se zmeraj največ naučil od učiteljev, ki so sicer veliko vedeli, a so bili rahlo konfuzni in so kljub veliki količini znanja še vedno dvomili svoj prav. Takšni učitelji so namreč omogočili skupno iskanje, ustvarjanje novega. Vehementnim, zmeraj le v svoj prav zavedanim šolnikom, ni pomagalo še tako enciklopedično znanje. Seveda je nujna določena količina samozavesti, ki bi naj Slovencem pregovorno manjkala. A prava samozavest se kaže tudi v priznavanju svojih napak in predvsem v človeški širini. Ko sem mlad pesnik zasluženo uveljavi, ko dobi ime z veliko začetnico, se zmere bojim njegovih naslednjih zbirk. Bo ohranil tisti zdravi kanček dvoma, ne bo zapadal slepi diktat svoje lastne poetike, pa pri tem ne gre le za umetnost. Bo nekdo, ki se pojavi na vodilnem delovnem mestu ali celo na kakšnem izmed vodilnih državniških položajev, znal ohraniti svojo človečnost, dostojanstvo, ali bo svojo presežno moč znal izrabiti na način, ki bo pravičen do podrejenih, ki ne bo ponižujoč. Bo red, ki ga bo na svojem položaju na nek način primoran ustvariti, dovolj prožen za spodbude od spodaj. Bo za doseganje svojih ciljev šel gluh in brezkompromisen čez trupla ali v ustvarjalnem sožitju ali konfrontaciji na kulturnem nivoju. Res je, knjižica je pač ena izmed ustanov tam dole, v dolini. Ne le oaza kontemplacije za tesno zatesnjenimi okni, ampak tudi prostor orkanskega prepiha, transformator žive energije, zmeraj gibljiv organizem, vključen v bliskovita dogajanja, tako značilna za informacijsko dobo. Ne nazadnje, knjige, klasične ali elektronske, zaživijo šele, ko dovolj na široko razprejo svoje platnice. Toda pozor, odprtost je zmeraj tudi ranljivost. Nikoli nisem maral ošabne trditve, da v umetnosti najboljše tako ali tako na koncu zmeraj najde pot. Seveda, ostane le to, kar preživi. In le to pač lahko vidimo. Kar je zaradi tega ali onega zunanjega razloga propadlo, nam za zmeraj ostane nevidno. Pa naj bodo zato krivi politični sistemi, verski fanatizem, tako ali drugače nenaklonjeno ali nerazumevajoče okolje, ali kot se v zadnjem času žal zelo pogosto dogaja v naših krajih, ekonomski razlogi. Pred dnevi sem po radiju slišal izjavo ene izmed najboljših slovenskih pesnic, Anje Golob, da kljub vsem nagradam in dobrim kritikam skoraj da ne nastopa po šolah in knjižnicah. Ko namreč ve, da za svoje nastope pričakuje honorar, se zadeva največkrat zaključi. In res je, kot je zaključila sama. Veste, tudi jaz moram plačati elektriko, si kupiti kruh in tako dalje. Pa tudi to, kar v umetnosti preraste čas, je v določenih segmentih krhko. Koliko brezčasnih umetniških del je bilo z lahkoto zlorabljenih strani tega ali onega političnega sistema. Toda, da ne bo pomote, krhkost kot posledica odprtosti nekako ni šibkost. Prav nasprotno, v počutljivem, tankem, živem tkivu dobrega umetniškega dela se zmeraj skriva globina ali ostrost in brezkompromisnost steklenega rezina. Toda, kot je že rekla ruska pesnica Marina Cvetajeva, branje je ustvarjalni proces. Pa to ne velja le za branje. Pa to ne velja le za umetnost. Prebrati v sočloveku ne tisto, kar smo v svoji glavi napisali že naprej, ampak to, kar je tudi v resnici napisano v njem, je tista dragocenost, ki je v naših prostorih tako zelo pogrešena. Pripričan sem, da bo prav Glazerjeva osebna knjižica eden izmed tistih dragocenih knjižničnih prostorov, ki ne bo le simbolična jasa tam zgoraj, ne le prostor samo premislika, nekje daleč stran vsakodnevnega informacijskega vrveža, ampak prostor, ki bo ta vrvež za blago zgodovinsko patino in živo pronicljivostjo, pa tudi siceršno toplino in veličino pesnika in knjižičarja Janka Glazerja tudi nadgrajevala, osmišljala. Predvsem pa nas spodbujala k temeljitejšemu branju, ne le knjig, ampak tudi samih sebe in s tem tudi sočloveka. Thank you.
prinesla iz pristana, ker na Dravi tiho sončjo se splavi, se za hip odbil je si. Njegove ščere, profesorice Alenke Glazer in Glazerjevim vnukom, doktorjem Damjanom Zazolom, podali roke in pričela se je skrbno načrtovana selitev posebne pesnikove knjižnice v prostore univerzitetne knjižnice. Za ureditev knjižnice so bila pridobljena sponzorska sredstva, saj namenskih sredstev izredne dejavnosti knjižnice ni. Več v Glazerjevi knjižnici, novo pridobljenem prostoru v Univerzitetni knjižnici Maribor in seveda o procesu selitve pa nam bo povedala bibliotekarka Gabriela Kondič. Izvolite. Spoštovane, spoštovane. Izgubljeno. Poznamo izgubljeno ljudstvo. Izgubljena mesta, izgubljene živalske vrste, izgubljene domovine, izgubljene družine. Izgubljeno je lahko karkoli, lahko za zmeraj. Seveda pa se izgubljeno lahko ohranja ali povrne skozi spomin, pripoved, pesem, knjigo. Knjige lahko torej tudi vračajo, ohranjajo in zato v knjižnicah ohranjamo knjige. Zato je današnji dan tako poseben, se odpiramo Glazerjevo knjižnico v Univerzitetni knjižnici Maribor. V življenje in javno uporabo prihaja celotna osebna knjižnica, z njo pa se v naše prostore vrača njen snovalec in dolgoletni ravnatelj Janko Glazer.
ob svojem profesionalnem knjižničarskem delu jih je zbiral, prebiral in urejal tudi v svoji bogati osebni knjižnici, ki jo je pesnikova družina leta 2018 poklonila UKM. Tako je v preteklem letu UKM pričela z uresničitvijo prenosa osebne knjižnice Janka Glazerja iz njegove domače delovne sobe v Rušah v svoje prostore z namenom ohranjanja kulturne dediščine, dostopne uporabnikom knjižnice in široki javnosti. Prenos knjižnice kot celote, vključno s knjižnim in rokopisnim ter dokumentarnim gradivom in opremo, je bil skrbno načrtovan in izveden celostni projekt v več fazah in je potekal v obdobju od avgusta do konca preteklega leta. Projekt v fazah. Kako so koparni izrazi za ljudi in njihovo delo. Zato mi dovolite, da predstavim ljudi, brez katerih selitve ne bi uspešno izvedli. Obravnateljici dr. Zdenki Petermanec so za vse poskrbeli še Borut Gaber, Matjaž Krobatin, Joško Šildenfeld, Andrej Strelec, Tanja Štepanec, Nevenka Sambolec, Darko Dolenc, Bojan Šnuder, Sašo Logar, magister Branka Kerec in dr. Vlasta Stoba. Vsi smo se potrudili po najboljših močeh, da sta danes tu knjižnična podoba in oprema, kar se da istovetni z izvorno knjižnico v njenem ruškem domačem okolju. Tam se je vse tudi začelo. Po dogovoru ravnateljice dr. Zdenke Petermanec Dediči, profesor Alenko Glazer in profesor dr. Damjanom Zazulo, se je knjižna in rokopisna zapuščina, vključno z opremo in umetniškimi deli, s pogodbo o darovanju prepustila UKM, ta pa se je zavezala knjižnico umestiti v svoje prostore in jo pod imenom Glazerjeva knjižnica hraniti, varovati in predstavljati, za kar je bil določen prostor v obstoječem prostoru za skupinsko delo v prvem nadstropju. Po podpisu sponzorskih pogodb je morala knjižnica v Rušah na pot. Prostor, knjige, police, postavitve so se fotografsko dokumentirale tudi zaradi kasnejše rekonstrukcije sistematike in videza. Knjige so romale v zaboje s točnimi oznakami predala in police in po točnem zaporedu. Zaboji so šli v skladiščne prostore knjižnice, oprema v mizarsko delavnico. Potrebna je bila prilagoditev, saj nova postavitev poteka na mesto po štirih, samo po dveh partijah. V tem primeru brez sponzorjev seveda ne gre. Medtem, ko so bila v matičnem prostoru izvedena vsa potrebna prilagoditvena dela, so se knjige čistile, vsaka posebej, tudi dokumentarno gradivo. Ponovno so pristale v zabojih in bile prenesene v zanje predviden prostor, tokrat že opremljen. Spet je vsako knjigo posebej knjižničarska roka odprla, opremila žigom lastništva, olistala in dodan je bil še žig Glazerjeva knjižnica. Ko so bile vse knjige označene, so spet morale dobiti svoje mesto na polici. V pomoč so bile oznake in fotografije. Rokopisi in dokumentarno gradivo so se ponovno skrili očem za vratci. V notranjost so bile iz polic umaknjene tudi stare knjige in redkosti. Lahko se je pričelo s popisom posameznih enot. Ni še zaključen. Glazerjeva knjižnica pa je. Z novo prostorsko pridobitvijo in ureditvijo Glazerjeve knjižnice bo tako od danes dalje UKM bogatejša za knjižno in pisno zapuščino, umetniška dela in opremo dolgoletnega knjižničnega ravnatelja, mariborskega kulturnika in pesnika, ki po ponovni postavitvi v Glazerjeve knjižnici v UKM skoraj v celoti sledi matični postavitvi knjižnice v okolju Glazerjeve delovne sobe, seveda z manjšimi prilagoditvami. S tem se tudi izpolnjuje namen oživljanja doslej zasebne knjižnice. V novem okolju bo Glazerjeva knjižnica zaživela kot javni prostor, namenjen poglobljenemu študiju posameznikov ali manjših skupin in komornim dogodkom. Ob tej priložnosti mi dovolite, da ne kot literarni zgodovinar ali slavist, pa vendar, da otvoritev pospremim s kratkim opisom. Seveda je bil Janko Glazer po srcu nedvomno najprej pesnik. Prav knjižnica pa je bila profesionalno in zasebno prostor njegovega življenja. Na svoji poklicni poti je kot dolgoletni knjižnični ravnatelj takratne študijske knjižnice zaslužen tudi za vizijo razvoja po vzoru drugih takratnih sodobnih knjižnic. Ko je leta 1959 v knjižnici zaključil svojo poklicno pot, knjižnice ni popolnoma zapustil. Vse do smrti je urejal rokopisno zbirko.
Zasebno pa je Jure preživljal v svoji študijski sobi v hiši Tiho brojstvenem domu v Rušah, ženo Marijo in hčerko Alenko, profesorico, literarno zgodovinarko in pesnico. Svojo bogato knjižno zbirko je skozi leta preobrazil iz delovne sobe v sistematično zgrajeno knjižnico. Knjižne police je izdal izdelati po meri, skladno s prostorom. Na policah so bile knjige razporejene po vsebinski sistematiki, pohištvo pa je sledilo zahtevam knjižnih formatov. Glazerjeva knjižnica danes zajema izvorno opremo in rekonstruirane vsebinske sklope, ki nudijo bogato pogled predvsem v domačo literarno produkcijo snovalčevega časa. Del gradiva sega tudi izven obdobja Glazerjevega življenja, saj je bilo pridobljeno po Glazerjevi smrti. Knjižnica danes v svojem obsegu izrisuje pogled na domačo in prevodno literaturo s poudarkom na liriki. Obsežen je delež slovenskih pesniških zbirk, ob njih pa ne gre prezreti tudi število tekočih letnikov slovenske periodike, Ljubljanski zvon, Novi svet, Nova obzorja, Modra ptica, Sodobnost. Zastopana so zbrana dela slovenskih literatov, bogat ustvarjalni opus osebnega in družinskega prijatelja Pavleta Zidarja, opus izdaj Ivana Cankarja in drugih velikanov slovenske literature. Po deležu liriki sledijo izbrani naslovi domače književnosti. Na policah najdemo monografije o umetnosti, prevode romanov, razprave, bibliografije in biografije posameznikov, izdaje z domoznanskimi vsebinami. Kaj vse bo še odstrlo rokopisno gradivo, korespondenca in dokumentarno gradivo iz rokopisnega dela Glazerjeve knjižnice, po skrbnikom in raziskovalcem pokazal čas. Naš čas sedaj pa je čas za formalno odprtje. Tako da samo še Glazerjeva knjižnica, pozdravljena. Tako je, spoštovane in spoštovani, pred nami je sklepni dogodek večera. In sicer vas vabim, da se skupaj sprehodimo do Glazerjeve knjižnice. Na menu jo boste slavnostno predali hči Janka Glazerja in ravnateljica Univerzitetne knjižnice Maribor. V Glazerjevi knjižnici po nas bo s kitarskim nastopom nagovoril Borut Zazula, pravni vnuk Janka Glazerja, ki obiskuje peti razred klasične kitare na Konzervatoriju za glasbo in balet v Mariboru. Nocoj je v družbi profesorice Anje Pirjevec, Bor pa se nam bo predstavil sodobno skladbo Čiborja Sisarja. V Glazerjevi knjižnici pa nas čaka tudi presenečenje večera. Z moje strani pa hvala lepa in seveda toplo vabljeni skozi prostore knjižnice do novo pridobljenega dragocenega prostora. Thank you.
dragi prijatelji. Brani v imenu Janka Glazerja, mojega očeta, ki nam ne more temu več živo prisostvovati, vendar jaz čutim njegovo navzočnost. In če eni sami misli strnem to, kar bi rekla v njegovem imenu, bi rekla lepo zahvaljeni. Hkrati pa bi prebrala pesem, ki sem jo napisala na mesto njega. Pesnikova zahvala. Lepota pesniške besede traja. Elizi nje akorde vse ujame. Prepeval meni, spev je moja mame. V ljubi glas, že kdaj, že vse od kraja. Zasanjanost v mladostne dni še traja. A hkrati kličejo življenja drame. Buronsko vpitje ne trpi osame. Vrtinči vse se, hvala, kakor graja. Ah, star sem, trudoma odganjam spanec. Lepo bilo je pokravljati v živo. Hoja me zasopla v strmi planec. Enako bo težko spet v zemljo sivo. Ne trati dni, zgubi zlat lesk kovanec. In to občutje naj ostane živo. Vi nam 4700 in tisoče očetovih listov, mi vam v zahvalo eno knjigo. Vem, ko sem prebirala, da je povezana tudi z vašo družino, tako, in pa tudi nekako simbolično naši pridobljeni knjižnici. Tako da, zvornik Rudolfa Maistra, hvala lepa. Vaš sonet pa bo ostal tudi del rokopisne zbirke. Tako da, hvala lepa. Enaka zahvala tudi gitaristu. Tebi pa, ne Maistrov zvornik, ampak ena knjiga za najstnike. Tako da, hvala za tvoj nastop. In pa tvoji učiteljici, ki je predstavila koncert na konzervatoriju, hvala lepa. V tem je knjižnica odprta in naj si jo ljudje ogledajo, ker je pa treba temu tudi nazdraviti, pa prosim, če se malo še zadržite zunaj in da nazdravimo slovenskemu kulturnemu prazniku. Pa knjiga vtisov, če bi kdo želel karkoli danes.